v osnovni šoli dr. Jožeta Toporišiča Dobova. V letošnjem šolskem letu izvajamo energetsko sanacijo šole. Ravno tako pripravljamo tudi prostore za vrtec, kajti podrli smo pri šoli vrtec. In na tem istem mestu pripravlja se gradi že nova zgradba. Zato, da smo pa lahko sploh preselili vrtec, pa smo morali urediti podstrešne prostore na šoli. In sicer je bilo to podstrešje, za katerega je bilo potrebno pridobiti gradbeno dovoljenje in seveda tudi izvesti celoten projekt, kjer zdaj otroci že imajo pouk, nekaj učilnic pa še urejamo, se pa trenutno še stiskamo v učilnicah, ker še vsi prostori niso popolnoma pripravljeni. Ravno tako tudi na podružnični šoli poteka energetska sanacija. Pri energetskih sanacijah v šoli v Dobovi je bila opravljena sanacija fasade, obložena s 15 cm širokim stiroporjem, na novo je nanešena barva. Ravno tako bomo imeli tudi, zamenjali bomo vir energije. Pripravljajo se zdaj vrtine, se pravi, da bo geoenergija v uporabi. Zamenjena so bila nekatera okna, senčila. V jedilnici smo pridobili novo strop, ki je bolj izoliran. Ravno tako tudi proti športni dvorani je obnovljen hodnik, obnavlja se pa tudi športna dvorana. Tako da v bistvu smo hkrati imeli gradbišče na podstrešju, gradbišče okrog šole v kurilnici, rušenje vrtca in sanacijo v kapela. Bilo je pestro, ampak bomo zmogli.